Pozdravljeni. V času epidemije in korone je meni centralna ekonomska knjižnica omogočala, da sem nemoteno opravljala naprej svoje raziskovalno delo, predvsem z vidika oddaljenega dostopa do podatkovnih zbirk. Brez tega bi bilo moje delo bistveno bolj oteženo. Centralna ekonomska knjižnica se je na korona krizo odzvala izredno hitro. Njeni webinari so bili aktualni, sistematični, jasni. In vsak od njih je predstavljal za uporabnika novo rešitev. Tako da z vidika komuniciranja, s katerim se ukvarjam, bi lahko rekla, da je bil ta prispevek optimalen. Mislim, da so se dobro prilagodile tem novim epidemiološkim razmeram. Nekatere storitve so bile sicer že pred epidemijo na voljo nadaljavo, naprimer ta oddaljen dostop do e-virov prek Dikula. Te smo v času epidemije še naprej uporabljali in so se seveda izkazali za še bolj dragocene. Ob tej nezmožnosti vstopa v knjižnico je bil to edini stik možno z gradivi in odlično je bilo, da smo bili na ta bogat svet Dikula že navajeni. Se pravi, če so bile zdaj te storitve pred epidemijo izredno dobrodošle in priročne, so v precejšnji meri prispevale k naši večji učinkovitosti, so bile pa zdaj torej nujne za dostopanje do gradiv. S knjižničari imamo raziskovalce ves čas tudi sodelovanje, za katero mi velikrat niti ne vemo, da gre za sodelovanje s knjižnicami. Namreč ves čas uporabljamo gradivo in se nam zdi to samo po sebi umevno, da je dostopno, pri čemer se niti ne zavedamo, da zadaj stoji neka organizacija znanja in ljudje, ki nam to omogočajo. V času karantene, na primer, ko je bil prvi val, knjižnica je bila zaprta, mi se zdi, zadnjeg dana, ko se je zaprlo vse. In ko se odprlo, bila je odprta čez celo poletje. Meni je to bilo zelo pomembno, zato ker sem bila tukaj v Ljubljani, nisem šla doma in sem rabila knjižnico, knjige seveda, čitalnico sem sedela čez celo poletje. In to je ena ekskluziva za doktorante, da lahko delaju in da se ne prilagode delovnom času ali odprtosti, ne vem, neke knjižnice in tako.